Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v težko pričakovani oddaji Pogovor s predsednikom vlade. Nocojšnja prva oddaja v novem ciklu pogovorov bo nekoliko drugačna, saj se je čez poletje nabralo veliko tem. Tako danes izjemoma ne bo telefonskih klicev in glasovanja, v nadaljevanju pa bo oddaja potekala, kot ste vajeni. Predvajana pa bo enkrat mesečno. V studiju pozdravljam predsednika vlade Janeza Janšo. Dobrodošli. Hvala lepa, lep pozdrav. Začniva z najbolj perečo temo ta hip očitnim drugim valom okužb z novim koronavirusom. Številke so po nekaterih podatkih zastrašujoče, a družba za razliko od prvega vala deluje relativno nemoteno. Strani opozicije prihajajo očitki, da je vlada preletavala Slovenijo z lovci in proslavljala zmago nad epidemijo, sedaj pa, da ste nepripravljeni na drugi val. Kako odgovarjate na te očitke? Je vlada pripravljena, ste imeli dovolj časa in sredstev, da smo na drugi val bolje pripravljeni? Ja, torej, če ne bili pripravljeni, verjetno tudi te oddaje ne bi bilo, ker veliko je drugje. Zdaj, kar se tiče pa podatkov, pa niso važni samo podatke o številu okuženih na dan. Ne nazadnje, mi smo reagirali na podlagi tega podatka v bistvu opustili že v marcu. Ključen podatek je, koliko ljudi potrebuje bolnišnično oskrbo in koliko od teh potrebuje intenzivno oskrbo. To so ključni podatki. Ti podatki so zaenkrat, oziroma te številke so zaenkrat še vedno boljše od tega, kar smo imeli spomladi, zato tudi ni potrebe po tako ostrih ukrepih. Kljub temu, da je število okuženih dnevno večje, so posledice teh okužb manjše. In tisto, kar je ključno, je seveda vpliv na zdravstveni sistem, vpliv na ostale družbene podsisteme in to je ta situacija zaenkrat še obvladljiva. No, najbolj glasni kritiki vlade so, češ da ne obvladujete okužb, so socialni demokrati. Pa vendar so ravno oni pred tednom dni začeli neko kampanjo z naslovom Ne maskam v šolah. Tudi levičarski sindikalist Štrukelj je robantil, da se z maskami ne da delati. Še več sindikati so meni nič tebi nič zapustili sejo ekonomsko-socialnega sveta in to po štirih petinah usklajenega zakona. Tudi mediji so takoj obsodili Mašo na Brezijah, niti z besedo pa niso obsodili protivladnih protestov, kjer so se brez mask zbirali Marjan Šarec, Jerca Korče, Tanja Fajon in drugi velikaši Levice, SD-ja in LMŠ. Mar ta dvojna igra medijev in politične opozicije škodi procesu spopadanja z okužbami? No, seveda škodi. Zdaj, vse te številke, tako število okuženih na dan kot število tistih, ki so v bolnišnicah, bi bilo vsaj za polovico manjše, če bi se ukrepi, ki so odrejeni, upoštevali. Se pa ne upoštevajo v veliki meri ravno zaradi teh tako imenovanih vplivnežev, ki ste jih navajali, ker ljudje, ki jim sledijo, pač ravnajo podobno. Se posmehujejo iz navodil stroke in okužbe se širijo. Ni slučaj najbržno, da je recimo v Ljubljani, ki ima kakšnih 12% slovenskega prebivalstva, v zadnjem času tudi na posamične dneve do četrtina dnevnih okužb v Sloveniji in stanje je bistveno slabše, recimo v glavnem mestu, kot je bilo spomladi, ko so zadeve malo bolj resno. Tukaj ne gre toliko za sama neposredna zborovanja na prostem, čeprav tudi tam, takrat, ko ljudje pridejo tesno skupaj in so brez mask, to predstavlja enega od zelo pomembnih žarišč virusa. Zdaj, bolj problematično je tisto, kar se dogaja potem, ko gredo ljudje v sicer manjših skupinah, ampak bolj tesno skupaj na pijačo, na pogovore, alkohol, razname strasti, kričijo, pojejo, policijama vedno nekaj dela še s tem pospravljanjem, potem po teh protestih, to je nevarno. In seveda tukaj, če mediji to podpirajo, oziroma če tega ne obravnavajo enako kot recimo nenošenje maske strani neke ministrice, potem je to velik problem in bomo skozi hodili v nekem krogu in se virusa nikoli ne bomo znebili. Zdaj, sicer je možnost sprejeti bolj ostre ukrepe, imajo pa ti ukrepi seveda svoje ekonomske posledice in veliko rezerv za to, da to blažimo ni več.
No, ko ste ravno omenili ministrico za izobraževanje Simono Kustec, bila je edina, ki se je pred vstopom v unionsko dvorano pozanimala, zakaj nihče nima maske. Se pravi, to smo izvedeli po dogodku. In tam so ji odgovorili, da je vse ok in da je vse dogovorjeno z NIJZ. Tudi na odru ob podelitvi nagrad je bila ena od dveh, ki sta nosila maske. Vsi ostali so bili brez. Ampak medijski stampedo se je vsul le na njo. Ne na predsednika Olimpijskega komiteja, ne na Aleksandra Čeferina, ki je bil prisoten. Čemu ta medijski stampedo nad ministrico in, bom rekel, tudi drugimi dogodki strani vlade so bili problematizirani, recimo takrat obisk meje, ministra Tonina, Pahor in tako naprej. Medtem ko druge strani nihče sploh noče pokrivati. No, prvič jaz ne branim nikogar, tudi na vladni strani, ki se ne drži ukrepov, vendar pa je recimo ta konkretni primer, ki ste ga navedli, manifestacija dvojnih meril. Ne? Se pravi, najbolj obsojo, te mainstream medije so najbolj obsojili, osebo, ki se je pravil še najbolj držala, ne, kar izpričuje številne druge fotografije in posnetki z tega dogodka. Ne. Zdaj, tukaj je zagotovo ključna odgovornost na organizatorju, ker je bilo jasno, kakšna so pravila. Ne drži, da je bil dogodek izpeljan v skladu z navodilom Inštituta za javno zdravje, oziroma Nacionalnega inštituta za javno zdravje, ker so bila ta navodila drugačna. Organizator sploh ni spraševal glede zakuske. Mislim, pri večeri itak ne moreš imeti maske, ne? To je jasno. Zato je vlada že pred časom močno odsvetovala, da na javnih prireditvah, da se organizirajo pogostitve, zakuske in tako naprej, tam, ker je to potrebno zaradi dolžine določenega dogodka in tako naprej, je treba pač delitev hrane organizirati tako, kot se to dogaja, če naročiš hrano nadaljavo iz neke restauracije. Ve se, kako je to mogoče narediti. Navodila so v skladu s tem z neki banketi, ne, kjer se vse dogaja po nekih formulah, kot se je običajno doslej dogajalo, so problematični sami po sebi in v bistvu niso dovoljeni. Ne. Tako da v tem je problem. Ne. Če pa tak dogodek prenaša še nacionalna televizija, potem je to nek signal, da se nekaj formalno razlaga, drugo se pa v praksi dela in pač to ni dobro. Ne. No, ko govorimo o tem, kaj dela vlada, ne moreva mimo petega protikoronskega svežnja, ki ga je nedavno za javnost predstavil minister za delo Janez Cigler Kralj. Če greva po vrsti, glavni poudarek je na ukrepih za trg dela, čakanje na delo podaljšujete do konca leta, prav tako se uvaja temeljni dohodek za samostojne podjetnike, gre kar za 90 tisoč SP-ov, kljub temu ne bodo vsi koristili, pa vendarle. Makroekonomski kazalniki Sloveniji kažejo neverjetno hitro okrevanje po kratkotrajnem padcu. Padli smo skoraj najmanj v Evropi, trenutno smo na isti ravni rasti kot lansko leto. Zakaj torej podaljšati te ukrepe, jih gospodarstvo še potrebuje kljub pozitivnim kazalnikom? No, praktično vsi ukrepi, ki so v tem petem paketu, so tja prišli na podlagi predlogov zbornic, raznih organizacij oziroma deležnikov, ki so še vedno zaradi pač koronavirusa prizadeti. Je tega bistveno manj, kot je bilo spomladi, hvala Bogu. Ne, neke rezerve je še in pač to zmoremo. V rebalansu so predvidena ta sredstva za ukrepe, ki so v petem paketu, z neke rezerve. Veliko vprašanje pa je, kako bomo vozili naslednje leto, če ne bo pravočasno na razpolago cepiva. To je zdaj ključni problem. V bistvu sta danes pred nami dva vprašanja. Prvi se nanaša na to hladno obdobje, ne? Ki ga ne poznamo. Ne, ker spomladi, ko smo šli v epidemijo, smo šli hkrati tudi v toplejše obdobje. Ne. Zdaj pa imamo drugi val in gremo v hladnejše obdobje. Ravno v teh dneh poteka intenzivno delo na usklajevanju načrta potencialnih bodočih ukrepov. Ne. Če se bodo postele v bolnišnicah še naprej polnile s tem tempom, kot se nam zdaj dogaja, potem bomo
pač malo prišli v rdečo cono. Potrebno ponovno razglasiti epidemijo, pač sprejemati ukrepe, ne, kot jih delno že poznamo. In to bo imelo svojo ceno. Ne. Tako da tukaj je pač vlada veliko pozornosti, čeprav se to ne vidi, ne, posveča tem pripravam na, na to hladno sezono virusa. Tudi nekatere druge evropske države, ne, tisti, ki spremljate to, vidite, se zelo ukvarjajo s tem. Nekatere žal ne. Ne. Zdaj, Evropa je spet precej razglašena, kar se tega tiče. Dobili smo nekaj priporočil glede zapiranja meja, omejevanja pretoka ljudi, ne, v času tega drugega vala. Zdaj, ta priporočila so, moram reči, relativno dobra, no, in jaz verjamem, da se bo večina evropskih držav tega držala, tako da bo imeli enotna merila in da ne bomo uporabljali različnih barov, ne, pri razno raznih ukrepih. Moram reči, da doslej smo to delali zaradi tega, ker pač teh enotnih meril in priporočil ni bilo. Ne. Zdaj so in izgovorov tudi na naši strani ni več. Seveda pa je zelo odvisno tudi vse od tega, kako resno jemljamo ta drugi val. Ne. Bolj resno ga bomo vzeli, bolj bo vsak med nami naredil tisto majhno žrtev. Ne. Nošenje maske ni prijetno, niti tukaj v studiu, niti na sestankih. Če doslej nismo verjeli zdravnikom pa medicinskim sestram, ki nekateri masko nosijo celo življenje pri svojem delu, potem zdaj verjamemo, da ne, to ni ravno prijetno, ampak to je majhna žrtev v primerjavi s tem, kar bilo potrebno storiti, če je zdravstveni sistem preobremenjen, če bodo ljudje umirali zaradi tega, ker tudi druge storitve ne bodo dostopne, če bo potrebno ponovno uvajati zelo ostre ukrepe in plačevati ekonomsko ceno za to. Tako da jaz upam, da bo z hladnim vremenom prišla tudi streznitev, ne, v Slovenijo in da ne bomo več poslušali prepirov o tem, ali so nekateri ukrepi potrebni ali ne, če po drugi strani vidimo, da jih cel svet sprejema, da je stroka danes okoli njih praktično enotna, razen nekaterih posebnežev, ne, ki tak zanikajo obstoj virusa in trdijo, da je zemlja ploščata. No, ko so ravno pri zdravstvu, KPK5 uvaja tudi nagrajevanje za delavce v zdravstvu in v socialno-varstvenih zavodih. Pohvalno je, da vlada denar, se pravi, daje ljudem, ki pregorevajo, ne pa bankam, kot se je to recimo dogajalo pod vlado Boruta Pahorja. Ampak opozicija že danes, ne, se pravi, rožlja s 4,2 milijardami primankljaja in se tolče po prsih, sploh LMŠ, ne, kako so oni ustvarjali presežke. Bo dovolj denarja, da nagradimo tiste, ki v tej državi in v tej še vedno trajajoči krizi najbolj pregorevajo? Ja, zdaj ta peti paket predvideva to nagrajevanje ali pa bolje rečeno pošteno plačilo za tiste, ki bodo predvsem v zdravstvu pa v negi zaradi samega virusa premeščeni drugam ali ki bodo neposredno delali z COVID bolniki. To je zdaj jasno opredeljeno in mislim, da bo tudi manj, rekel, stranskih posledic, ne, kot smo jim bili priča spomladi, ko so si nekateri v nekaterih javnih zavodih, ne, najbolj izstopa ravno Radio Televizija Slovenija, izplačevali na račun epidemije velike zneske, visoke zneske, čeprav jih zagotovo niso zaslužili. Ne. Na ta račun zagotovo, ne, na kakšen drug pa mislim, da tudi ne. No, pogledajva še eno za slovensko levico najbolj radikalnih odločitev tega zakona. ZZZS bo storitve, ki bodo skrajševale čakalne vrste, lahko financirala tudi zasebnikom. Je to končno nek korak k prenehanju stigmatizacije zasebne zdravstvene oskrbe v Sloveniji? Se ne bojite, da ste nekako dregnili v osje gnezdo največjih zagovornikov državnega zdravstva? Poslušamo vsak dan v parlamentu, treba je dati državnemu zdravstvu oziroma javnemu, oni pravijo, okrepiti bolnišnice in tako naprej, medtem ko je pa ravno, mislim, da poslanec levice Siter v prvem valu epidemije rekel, ja, zdaj pa treba zasebnike uporabiti. Ne? Ampak zdaj smo pa spet na točki, ko pa to najbrž ne bi bilo zaželjeno na eni strani političnega pola. No, gre predvsem za to, da se v tej situaciji, ki je skrajno dodatno zaostrena zaradi koronavirusa,
uporabijo vse kapacitete, ki so na voljo. Za javno zdravje, za skrb za vse. Mm-hmm. Jaz mislim, da tisti, ki potrebuje neko zdravniško skrbo, ne, najprej želi, da to skrbo dobi. Mm-hmm. Zdaj, ali ga, ali jo dobi pri Francetu, ali pri Jožetu, ali v te ali druge institucije, je za tistega, ki nujno rabi nekaj, sicer bo resno zbolel ali pa umrl, ne, popolnoma vseeno. No. In z tega vidika je zagotovo treba angažirati se kapacitete, ki so na voljo. Zaradi tega ta peti paket na predlog Ministrstva za zdravje vsebuje možnost javnega razpisa, nacionalnega razpisa, na podlagi katerega bomo dali skupaj vse zdravstvene kapacitete, ki obstajajo, zato da ne bo ta situacija še dodatno podaljšala čakalnih vrst in ogrožala zdravje tisočih. No, pomembno vlogo v mandatu vaše vlade igra tudi zunanja politika. Od preklica epidemije se je v Sloveniji zvrstila vrsta mednarodnih dogodkov z visoko politično udeležbo iz drugih držav. Blejski strateški forum 2020 je bil najbolj obiskan BSF v zgodovini. Zbrali ste voditelje Višegrajske četverice, Italije, Bolgarije, Hrvaške, Srbije. Opozicija pa je takrat prodajala zgodbe o tem, kako ni bilo nikogar iz jedrne Evrope. Zakaj je pomembno združevanje držav Srednje Evrope, še posebej po odhodu Velike Britanije iz evropske povezave? No, gledajte, sodelovali so tudi ljudje iz tako imenovane jedrne Evrope, čeprav ne vem, kaj je danes jedrna Evropa. Jedrna Evropa danes ni tisto, kar je bilo 6 ustanovnih članic takrat, ko je Evropska unija nastala. To je pač življenje v preteklosti. Uh-huh. Jedrna Evropa je danes tisto, kar se na podlagi nekih realnih dejstev zavzema za to, da Evropska unija še naprej obstaja. Uh-huh. In jedrna Evropa je v Evropi danes tisto, kar je danes to sposobno tudi udejaniti. Ne. Se pravi, ne, so ljudje in so države, ki se zavedajo, da brez Evropejcev Evrope ni. Ne. Uh-huh. Zdaj, če smo zelo konkretni. Bil pa je tukaj tudi, sodeluje tudi predsednik italijanske vlade. Italija mislim, da je ustanovna članica Evropske unije. Sodelovali so znani ministri v številnih drugih držav, ne, ki niso samo iz Srednje Evrope. Tukaj je bil predsednik Olimpijskega komiteja, generalna direktorica Mednarodnega denarnega sklada. Številni visoki predstavniki administracije od Združenih držav do ne vem, mislim, da je bilo 34 delegacij ali pa predstavnikov različnih držav. Tako da tisti, ki so tukaj iskali zgolj neko srednjeevropsko zaroto, so to lahko ljudem predstavljali zgolj tako, da so lagali o tem, ne, kdo je tam dejansko bil. Zdaj, kar se tiče Srednje Evrope ali pa Višegrajske četverice, je pač danes, glede na realno situacijo, to v mnogih točkah tisto, o čemer lahko rečemo jedrna Evropa. Uh-huh. Če kdo misli, da je jedrna Evropa v Molenbeeku sredi Bruslja, ne gre tja, pa bo videl, ali je tam Evropa ali kaj drugega. Uh-huh. No, kot ste že sami omenili, v Sloveniji bil tudi ameriški državni sekretar Pompeo, gre za visok obisk po desetletjih nekako koketiranja s Kremljem. Zakaj je bil ta obisk pomemben? Se slovenska zunanja politika končno obrača nazaj k svojim zaveznikom in stran od, ne vem, recimo kitajsko-ruske naveze? Ali je dejansko slovenska zunanja politika postala faktor povezovanja, odprta do vseh, ampak še vedno nekoliko bolj usmerjena k svojim zaveznikom? Eto, srednji cilj slovenske zunanje politike je, da ima Slovenija čim boljše odnose za čim več državami, da iz teh odnosov v Sloveniji ima tudi ekonomske koristi, da smo zaradi tega bolj varni, da lahko zagotavljamo lepšo prihodnost tudi prihodnim rodovom in znotraj tega, če se gleda, da imamo čim boljše odnose tudi z sosedami. Ker so se tisti prvi, ki ti lahko priskoči na pomoč, ko gre za res, je tisti prvi, s katerim moraš urejati stvari v kriznih situacijah, kot je bila recimo spomladanska epidemija. In to je temeljni smoter znanje politike. Ne da se prepira, ne da išče znanje sovražnike, ne da prepove tudi najnižjim uradnikom, da se srečujejo z uradniki sosednjih držav za več let. Mhm. Ne?
iz takšne politike ni nič razen škoda. Ne. In takšno politiko smo imeli v preteklosti. Imeli smo znanega ministra, ki je v svoji karieri 13-krat obiskal Moskvo, v tem času pa niti enkrat Berlin ali Washington. Ne. Zdaj, to vse pove o jedrni Evropi in o usmeritvah znanje politike v času, ko vlade v Sloveniji vodi kavijar oziroma tranzicijska levica. Znanje politika je v bistvu orodje za to, da se uresničujejo nacionalni interesi. Uh-huh. In nacionalni interesi vsake posamične države seveda trčijo ob nacionalne interese drugih držav in to je pač potrebno usklajevati na čim bolj miren, prijateljski, nekonflikten način. In zaradi tega je vsako novo zavezništvo, ki ga znanje politika pridobi za državo, velik korak naprej. Uh-huh. Vsak spor, vsak sovražnik, ne, ki ga nekdo umetno pridela, je pa velik korak nazaj. No, ko govorimo ravno o tej dvojnosti, se pravi o tako imenovani jedrni Evropi in pa višegrajski četverici, ko ste že omenili ravno epidemijo, ne, mislim, da smo dobili pomoč z Madžarske, dobili smo pomoč z Češke, dobili smo neko pomoč tudi Slovaške, medtem ko kakšne velike pomoči Evropske unije ali pa tako imenovane jedrne Evrope, takrat nismo bili deležni. Ne? Se pravi, Slovenija je s prijateljstvom, bom rekel, tudi s centralnoevropskimi državami, takrat nekaj pridobila v epidemiji. Po drugi strani pa smo priča tem dvojnim standardom, tudi na samem Blejskem forumu je nekako v ospredje skakalo vprašanje vladavine prava. In je potem premier Babiš s tem presekal, ne? In dejal, da to je bilo v Bruslju, da ste se o tem pogovarjali in da ste to rešili. In da to ni več vprašanje. Ja, drži. Zdaj, glede začetka vprašanja pa to. Zdaj, ta vlada, ki jo vodim, je v bistvu prevzela, je prisegla v državnem zboru en dan potem, ko je bila v Sloveniji razglašena epidemija. In da je en od mojih prvih klicev, še isti dan, oziroma naslednji dan, je šel na predsednico Evropske komisije, ki se je odzvala, takoj poklicala nazaj, mi dala svojo osebno telefonsko številko, bila zelo prijazna, je bila pripravljena pomagati. Poznala se že odprej, ampak ni imela inštrumenta v rokah. Evropa takrat enostavno ni delovala in komisija nekih evropskih skladiš zaščitno opremo ni imela. Zdaj se šele vzpostavljajo. Ni imela niti resnega načrta, zato je načrt, strateški načrt za obvladovanje epidemije oziroma pandemije en od prioritet našega predsedovanja naslednje leto oziroma smo to spravili v program TRIA skupaj z Nemčijo in Portugalsko in ta program se zdaj odvija. Skratka, nič ne pomaga v neki takšni situaciji. Dobra volja, če ne, ni sredstva in inštrumentov, s katerimi se lahko pomaga. Tako da dejansko edina pomoč je v praksi, v obliki zaščitne opreme, v obliki strokovnjakov, ki so prišli sem, v obliki prevoznih sredstev, transportnih sredstev, letal, ki smo jih potrebovali za dostavo zaščitne opreme, prišla iz Češke, Poljske in Madžarske. S sosednjimi državami, praktično z vsemi, ne, pa smo tudi spostavili zelo tesne odnose takrat v smislu dnevnih kontaktov predsednikov vlad, pristojnih ministrov, ko smo reševali te zaplete z 10-kilometrskimi kolonami na meji, s prehodi, z vračanjem ljudi. To je na nek način funkcioniralo in delovalo in odpravilo tisti kaos. Ne. In takrat, jaz se ne spomnim, da bi tisti mesec kdorkoli opletal s kako temo, ki sicer polni časopise, recimo vladavino prava. Ne. Zdaj, kar se tiče vladavine prava, Evropska unija temelji na vladavini prava. Nobena država ne more biti članica Evropske unije, če ne priznava tega temelja. In jaz ne poznam nobene države članice, ki bi se temu temelju odrekala. In to je bilo na julijskem Evropskem svetu v Bruslju tudi nedvomno ugotovljeno. Ne? Da pa nekdo skuša stlačiti v pojem vladavino prava, ne vem,
njegov pogled na to, kako mora biti nekatere marginalne skupine v bistvu privilegirane, kako hoče spraviti v okvir pojma vladavine prava dvojna merila, ne, da se tolerira politične zapornike v eni članici Evropske unije, v drugi pa se nasprotuje povsem logičnim spremembam ali pa reformam v pravosodju. To pa ne bo šlo skos. Ne. Zdaj, takšnih dvojnih meril Evropski svet nikoli ne bo požegnal. V Evropskem parlamentu se sicer lahko na podlagi političnih kalkulacij in trgovanj oblikuje takšna ali pa drugačna večina. Ampak z vladavino prava je konec tisti trenutek, ko se o tem politično glasuje. Evropski parlament je pač politična tvorba različnih političnih skupin. Če bodo oni z glasovanjem določili, kaj je vladavina prava ene ali pa v drugi državi, je to pospešena pot k razpadu Evropske unije. Ne? Tako da to, kar se tam dogaja, je skregano z realnostjo in je zgolj neko dogajanje v nekem bruseljskem mehurčku, v katerem se ne zavedajo, kje so dejansko ključni problemi, ki jih je potrebno reševati. No, kot zadnja tema prvega dela oddaje pa še, ko ste ravno omenili sestanek v Bruslju voditeljev, evropskih voditeljev, pa je izpogajan proračun, se pravi sredstva tako kohezijska kot sredstva sklada za okrevanje, kot sam proračun, 10,5 milijarde evrov ste izborili Sloveniji skupaj s svojo ekipo, se pravi 400 milijonov več za zahodno kohezijsko regijo. Kako ste dosegli ta uspeh, ki ga sicer danes doma opozicija zelo rada omalovažuje, pa vendarle gre za uspeh? Ja, to je pač posledica večjih faktorjev. No, prvič tega, da smo se tretjič pogajali za evropski proračun oziroma za sedemletno finančno perspektivo in se spomnim, kako je bilo prvič, ne, ko se niti približno ne ve, kje se dejansko odloča. No. Tako da zagotovo so te izkušnje zelo pomembne. Zdaj, ključna stvar, da pa je bilo možno izpogajati dober položaj, neto položaj za Slovenijo, pa tiči to do dejstva, da smo morali najprej izpogajati dober celoten paket, tako proračuna kot sklada za okrevanje. In to se je zgodilo na podlagi zavezništva med jugom in centrom, ne, se pravi med srednjo Evropo in mediteranskimi državami, ki so bile prizadete zaradi epidemije, je bilo vzpostavljeno zavezništvo, ki je daleč presegalo polovico članic Evropske unije. Potem, ko so se tisti, ki so bolj trezno razmišljali, te osi pridružili. In ko je dejansko na našo stran stopila še Francija, je bila zadeva zaključena. No. Zgodilo se ravno obratno od tistega, kar so nekateri napovedovali na začetku. Zdaj, kar se tiče pa Slovenije, smo pa seveda uspeli neposredno tam, kjer se dejansko odloča predstaviti naš položaj, veliko nenadno prizadeto zahodne kohezijske regije zaradi statistike. In ko so se razno razne formule, ne, statistične formule, na podlagi katerih se računa pač neto položaj posamične države oblikovale, je potrebno reči, da smo v vsakem trenutku vedeli, ne, kje Slovenija je, če se ta ali ona formula uporabi. Tudi zahvaljujoč zelo dobri strokovni ekipi, ki smo jo imeli, tudi s pomočjo strokovnjakov iz ekonomske fakultete, recimo dr. Mraka, in njegove ekipe, tako da v tistih momentih, ne, ko je bilo se treba odločiti, ali je ta ali ona formula boljša za nas, ne, smo v nekaj minutah vedeli, ne, za kaj gre. Moram pa reči, da veliko mojih kolegov in kolegic na Evropskem svetu takšne podpore ni imela, ne, in da so nekateri potem to precej obžalovali, ampak je bilo prepozno. Mogoče čisto na kratko, ampak ključno, tudi sami ste dejali, pa bo črpanje teh sredstev. Ne? Slovenija je
praktično pogrnila na tem izpitu v preteklih letih. Počrpali smo nekaj 10, mogoče 20%, vse ostalo je ostalo v Bruslju. Ja, kot sem rekel prej, ne, sem se trikrat izpogajal za ta sredstva, črpali so jih pa drugi. Ne. Uh-huh. Dvakrat smo vzpostavili sistem, ki je deloval, pa je bil razbit in zdaj ga vzpostavljamo še tretjič. Ne gre samo za črpanje, gre za investiranje, se pravi za ekonomsko, za pametno vlaganje teh sredstev. V bistvu smo vzpostavili dodaten sistem, v katerem sodeluje cela vlada. Po vsaki seji vlade je sestanek te odločevalske skupine, ki rešuje probleme, zaplete, nesoglasja v posamičnih primerih, oceni. Takrat, ko se vidi, da nek program ne bo šel skozi, pa se še vedno vztraja na tem, da nima smisla, išče druge možnosti. Služba za evropska sredstva se skuša še okrepiti. Ta vlada ima do konca mandata namen racionalizirati upravo na podlagi številnih instrumentov, ki so zapisani kot cilj ali pa kot sredstvo v koalicijski pogodbi. Se bomo pa kadrovsko dodatno ukrepili za investiranje evropskih sredstev, ne, ker vseh razpoložljivih kadrov, ki so to potrebni, enostavno ni. Tukaj bo nekaj dodatnega zaposlovanja, iščemo ljudi. Problem je, da tisti, ki so zelo sposobni, ne, iščejo tudi v gospodarstvu, v podjetjih in jih trikrat bolje plačajo, kot jih lahko mi. Tako da to je problem, no, ampak ga skušamo reševati tudi tako, da bomo mogoče privabili nekaj mladih, ki so se že poslovili od Slovenije, pa so šli v evropske institucije ali kam drugam, da vsaj začasno pridejo nazaj in pomagajo pri tem. Tako. Gospod Janša, najlepša hvala za enkrat. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala vam za vašo pozornost. Vrneva se po kratkih oglasih, tako da ostanite z nama. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Pogovor s predsednikom vlade. Spregovoriva še o demografskem skladu, ki je kar vroča tema, predvsem zato nekateri pravijo, ker bi Levica, ki je do zdaj obladovala ta podjetja, izgubila nadzor, se pravi odkada, soda, slabe banke in tako naprej. Vaša vlada pa namerava na demografski sklad prenesti večino državnega premoženja. To bi se na skladu plemenitilo in pokrivalo tudi manko, ki vsako leto nastane v pokojninski blagajni. Ljudi, ne, tudi mi smo neke ankete izvajali, pa skrbi predvsem dvoje. Bo demografski sklad res delal za ljudi, ali lahko upokojenci v prihodnosti zaradi demografskega sklada pričakujejo višje pokojnine? Ne, zagotovo. Zdaj, kot ste sami rekli, namen sklada je, da raste. Se pravi, v tem skladu bo vsako leto več denarja. Ampak del tega, kar se bo vsako leto nabralo od obresti ali od prodaje, pa se bo razdelilo oziroma se bo namenilo tudi za okrepitev pokojninske blagajne, za dolgotrajno oskrbo oziroma za reševanje problemov starejše generacije, izgradnjo domov za ostarele, poleg ostalega, pa tudi za ukrepe družinske politike. Ker ti so nenazadnje ključni, če hočemo, da bo pokojninski sistem tudi dolgoročno deloval. To so principi, ki so vsebovani že v izhodiščih zakona. Se pravi, sklad bo moral dosegati najmanj rezultate, kot so predvideni. Sicer bodo upravljalci zamenjani. Ne? Upravljalci pa bodo pod nacionalnim nadzorom. Ne? Se pravi, za razliko od tega, kar zdaj poslušamo kritike, kako se izkuša neka vlada prilastiti upravljanje državnega premoženja, je ta sklad zasnovan tako, da bo nadzor nad upravljanjem tega premoženja imela celotna plejada državnega zbora, se pravi, bodo tudi predstavniki opozicije, ne samo vabljeni na sejem, pa bodo neposredno lahko poslanske skupine opozicije predlagale ljudi v nadzorni svet, v 11-članski nadzorni svet.
Ta nadzorni svet bo svojega predstavnika predlagal tudi Mladinski svet in Zveza društev upokojencev Slovenije. Se pravi, tudi tisti, ki so na nek način deležniki samega temeljnega smotra tega sklada. Tako da poleg tega, no, da želimo s tem dejansko zagotoviti, da bo vsaj nekaj od premoženja, ki ga je generacija, ki je zdaj v pokoju, ustvarjala, ta generacija tudi deležna, ne, prav, v dobrobiti tega, da nam bo to samo nekje v zraku za, ne vem, čez 50 let. Mi ogrede se računam, da leta 2050, da nekatere probleme bo Slovenija rešila, da takrat ne bo problemov z oskrbo starejših, da bo sistem utečen in tako naprej, da bodo tudi plače večje, da bo do pokojnine više in tako dalje. In mene ne skrbi samo čas leta 2050, skrbi me tudi čas leta 2020, pa 21 in 22 in tudi ta čas rešujemo za tem problemom. Poleg tega pa, glejte, zdaj je upravljanje državnega premoženja raztreseno na številne družbe. Vse so v državni lasti, povsod so uprave, nadzorni sveti, so visoke plače, so visoke sejnine za nadzornike, so številne individualne pogodbe na stotine, so številne sponzorske pogodbe, razumete? Vse z istega koša preko različnih teh skladov, vse iz državnega premoženja. Tukaj se po moje po nepotrebnem porabi na leto tako od čez palc med 30 in 50 milijoni evrov. Po nepotrebnem. Ne. Zdaj vsi ti držijski stroški bodo odpadli, ne, če se kot predvideva zakon, spostavi transparenten način upravljanja in nadzora na enem mestu. Ne, to, če bo prišlo do kakšne anomalije, bo vidna, bo odkrita in bo sankcionirana. Zdaj pa to vse porazgubljeno po različnih zavarovalnicah, različnih barov, družbah, kadih in tako naprej. No, zanimivo je predvsem za mlajše gledalce, ne? Ker opozicija je že začela s tem, da vlada ustvarja sklad za stare. Ne, kaj pa mi, mladi, pa to pa ne bo nič. In je zanimivo, ko ste ravno povedali, nekaj za starejše, nekaj za penzije, nekaj za domove za starejše, potem pa seveda tudi drugi del enačbe, se pravi, mladi, družinska politika in tako naprej. Se pravi, lahko tukaj na tem mestu zavržete, da je v bistvu trditev, da ta sklad ne bo delal za mlade. Ta sklad je ustanovljen za to, da pomaga reševati demografski problem v celoti. In demografski problem se ne začne pri naraščanju števila upokojencev, ampak se začne pri zmanjševanju števila rojstev. In z ukrepi družinske politike se problema lotimo na samem začetku, zato kot zakon predvideva, bo del sredstev sklada šel za te ukrepe. Poleg tega pa bo v nadzornem svetu neposredno nad izvajanjem teh politik, ne, bedel tudi predstavnik mlade generacije. No, ob koncu oddaje je prav, da spregovoriva še o aktualni politični situaciji. Začniva kar z Desusom. Razrešitev Pivčeve, ultimat poslancev te stranke, novi kandidat za kmetijskega ministra z zanimivim pedigrejem. Kakšni so obeti, da vlada zdrži do rednih volitev? Bo Desus še naprej konstruktiven partner koalicije? Ali se obeta, da bo neka kombinacija z leta 2012, da bo spet Državljanska lista in Desus scenarij? Torej, koliko je možnosti, da bi stranka Desus recimo ob pomoči ostalih deležnikov v politiki spet povzročila padec vlade? Glede, jaz mislim, da pravi naslov za to vprašanje je stranka Desus. Ne? Se pravi, bi morali povabiti njihove predstavnike in jim postaviti to vprašanje. Jaz moram reči, da upam, da bo Desus ostal trden člen koalicije, ne glede na ta njihova notranja dogajanja. Ne samo iz koalicijske pogodbe, ampak tudi iz mojega osebnega pristopa k vodenju koalicije izhaja, da je vsaka koalicijska stranka suverena, kako znotraj rešujejo svoje probleme ali pa svoje razmerje, je stvar vsake stranke. Mi se ne želimo vmešavati v to in tudi ne želimo, da se drugi vmešavajo v našo stranko. In ta princip koalicija spoštuje in zaradi tega imamo dobre odnose.
Tako da tudi ne želim ocenjevati razmere v Desusu. Gre za pač koalicijsko pogodbo, ki je tukaj jasna. Če bo stranka Desus pač ostala koalicijski partner, potem ima svoje pravice in dolžnosti in kar se tega tiče, jaz ne vidim problemov, kar se tiče prihodnega sodelovanja. Ne. Koalicijska pogodba predvideva, kdo predlaga ministre, kakšni kriteriji morajo biti za to, da mora biti ta imena usklajena. In v koalicijski pogodbi je tudi napisano, za katere resorje, katera koalicijska stranka prevzema odgovornost v tem smislu, da predlaga kandidata. Tako da to so formalne stvari, zdaj praktične zadeve, ki morajo biti ob tem rešene, pa so seveda, da ljudi, ki jih nekdo predlaga v vlado, ne, da so to ljudje, ki obladajo svoj posel, da so kompatibilni z drugimi in to je potem stvar koalicije za presojo. Se pravi, v prihodnjih dneh se bodo te dileme dobile praktične odgovore in jaz mislim, da bo stranka DS še naprej sodelovala v koaliciji. Končno, če je katera koalicijska stranka in Desus je najmanjša koalicijska stranka v tej koalicijski pogodbi zagotovila 100% izvajanje svojega programa, je to stranka Desus. In mislim, da še nikoli v nobenem letu mandata katerekoli vlade, v kateri je Desus bil, iz njihovega programa ni bilo uresničeno toliko, kot je bilo letos uresničeno v tej vladi. Z tega vidika je tudi zelo nenavadno, da je do takega vrenja prišlo ravno v stranki, ki je največ dosegla. V vladi, po mojem mnenju, se je to zgodilo v veliki meri tudi s pomočjo teh interesov od zunaj, ne, ki nimajo pred sabo interesa stranke Desus, ampak interes padca vlade. Je pa seveda zdaj moja moč vplivanja na to omejena. Tudi drugih koalicijskih partnerjev te stvari morajo pač rešiti v stranki Desus in jaz verjamem, da se bodo borili za to, da ostanejo suverena stranka. No, zdaj imamo na političnem parketu, če se tako izrazim, neko komedijo, ne, se gre opozicija in pa opoziciji naklonjeni mediji. Se pravi, z politiki bi sestavljali apolitično vlado. No, dva dni nazaj so ugotovili, ali pa tri dni nazaj so ugotovili, da apolitična vlada ne bo nastala, ampak da bo treba politično vlado ustanoviti, ne, da bi zamenjala vašo vlado. In potem se je seveda Marjan Šarec ponudil, da kot največja opozicijska stranka bi on bil pripravljen biti spet predsednik vlade. In zdaj se postavlja vprašanje. So predčasne volitve možnost, o kateri razmišljate, ukolikor bi bilo zaradi ohranjanja privilegijev tranzicijskih elit ogroženo delo te vlade? No, najprej ne rečem, da opozicija, kakošno imamo, ali pa večji del te opozicije, levi del te opozicije je pač neka združba, ki ima en sam cilj, priti na oblast. Brez kakšnekoli programa, brez kakšnekoli konstruktivnosti. Povabili smo vse v partnerstvo za razvoj. Zdaj se pritožujejo, da neki amandmaji niso bili sprejeti. Če bi šli v partnerstvo, bi proračun usklajevali z njimi od samega začetka. Zdaj bodo, ne vem, prinesli polno razno raznih idej v zvezi z petim protikorona paketom, če bi šli v partnerstvo. Oziroma tisti, ki so v partnerstvu, so zraven od samega začetka. Potem, ko je zakon pripravljen, ko ima neko celoto in tako naprej, je zelo težko z nekimi amandmaji, ki pol to celoto rušijo, zadovoljiti opozicijo ali nek sindikat, ki odkoraka iz ekonomsko-socialnega sveta, pol se pritožuje, da nima gradiva. Ne? Zdaj, precej čudno je to, no, v Sloveniji. Ne? Zdaj, če imeli mi neko opozicijo, ki ima svoj program, ki ima alternativo, ki ima boljše ukrepe za to, da zajezimo koronavirus in tako dalje, potem bi živeli v nekem normalnem svetu. Ne? In če takšna opozicija zbere dovolj glasov in zruši vlado in se trudi, da boljše ureja stvari, nič hudega. Ne? Sem raz tega ne vidimo. Ne? Zdaj, če jaz ne poznam nobene programske točke, ki bi povezala to tako imenovano levo opozicijo, ki je sama razpadla potem, ko je bila puška vržena v koruzo, razen tega, da želijo na oblast. In govorijo, kako je zdaj vse slabo, zdaj, če so oni alternativa,
potem bo samo še slabše, ne, če, če to vlado zrušil. Ne. S tem, da kar se tiče stranke, ki jo vodim, ne, največje koalicijske stranke, mi lahko gremo jutri na volitve. Verjetno bi po volitvah lažje vladali, kot vladamo zdaj. Vprašanje pa je, kaj bi čas volilne kampanje in čas hladne dobe koronavirusa je brez neke koncentracije koalicijskih partnerjev na reševanje problemov dejansko prinesel, ne, za skupno dobro, ne, ali za skupno slabo. Ne. To pa je veliko vprašanje, zaradi tega se mi s tem ne igramo. Puška ni pripravljena za to, da jo vržemo stran. Delali bomo na reševanju teh konkretnih problemov z vso močjo in ob tem upali, no, da to tresenje od zunaj koalicijskih partnerjev ne bo preveč zaviralo našega dela. Gospod predsednik vlade Janez Janša, najlepša hvala, da ste bili nocoj z nami. Hvala vam. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala pa tudi vam, da ste gledali nocojšnjo oddajo. Upam, da ste dobili odgovore na vprašanja, ki so se vam postavila v zadnjih 3 mesecih. Seveda pa vas vabim, da spremljate naš spored in našo spletno stran, ko bomo napovedali naslednjo oddajo. Hvala lepa in lahko noč.